Najlepša hvala. Monografija, ki je pred nami, je pravzaprav predstavlja zgodovino kartografskega razvoja v evropskem in slovenskem prostoru s posebnim poudarkom na preučevanju starih zemljevidov, za kar smo razvili posebno novo metodologijo. V uvodu, seveda, kot je normalno, predstavimo nekaj osnovnih pojmov, zlasti kartografskih, da se loči, kaj je kje in zakaj je kaj pomembno. Na to smo poskušali predvsem opredeliti pomen zemljevida kot vir številnih podatkov, pomen njegovega preučevanja in pa podali smo zgodovino kartografskega razvoja v Evropi od začetkov do približno 20. stoletja. V nadaljevanju smo se osredotočili predvsem na kartografske elemente, ki so pravzaprav osnovni gradnik vsakega zemljevida, jih razčlenili in tudi zgodovinsko opisali. Na to pa smo nekako kot središčno temo v monografiji predstavili povsem novo metodologijo preučevanja kartografskih elementov. Namreč značilno je, da se zemljevidi, recimo novega veka od 15. 16. stoletja do danes, zelo spreminjajo. Razvoj kartografske stroke se je ravno v tem obdobju najbolj kazal na podlagi kartografskih prikazov. In seveda s tem smo poskušali ujeti to vsebinsko plata, ki ga tvorijo posamezni kartografski elementi. No, naredili smo analizo slabih 60 zemljevidov slovenskega prostora in vse, te podatke zbrali v tej monografiji in jih potem na kratko tudi predstavili. Kot zaključek knjige smo dodali popis približno 100 zemljevidov od 16. do 20. stoletja, ki prikazuje slovenski prostor in širše. Na prvo oko bi človek rekel, malo smo popisali. Drži, ampak za zemljevide je značilno, da imajo številne podatke skrite oziroma niso navedeni. Najbolj je izstopa letnica, tudi avtorstvo, kdaj naslov. Posebni izziv, ki je pa lasten samo zemljevidom, je pa seveda merilo, ki smo ga za vse tiste, katerih, kjer ni bilo poznano, smo ga na novo izračunali. Namen monografije je v prvi vrsti predstavitev pomena razvoja kartografske stroke in pa tudi seveda številni podatki, ki omogočajo vsakemu poznavalcu ali pa tudi laiku, da se z njimi seznani in pa na drugi strani pomen zemljevida kot primarni vir podatkov. Namreč na zemljevidu so pogostokrat navedeni, narisani, prikazani podatki, ki jih nikjer drugje ni možno zaslediti in ko to lahko sledimo in pogostokrat lahko, na slovenskem ozemlju prav gotovo, v nekaj stoletjih pa lahko pridemo že do zelo, zelo zanimivih zaključkov.